Kar se tiče same ideje o združevanju, gre seveda za popolnoma legitimno odločitev. Poznamo dobre prakse tovrstnih zadev tako v domačem kot v mednarodnem prostoru, poznamo pa tudi prakse, ki niso dosegle želenih rezultatov. Skratka, zadeva ni enoplastna in enoznačna. Jaz bi moral, kot sem že večkrat poudaril, tudi na tem mestu poudariti, da sami ideji jaz a priori ne nasprotujem. Treba se pa vendarle zavedati, da gre za zelo resno zadevo. V Celju obstajata dva, za moje pojme, odlična muzeja. Imamo pokrajinski muzej z dolgo tradicijo, z krasnimi zbirkami, krasnimi razstavami in zelo strokovnimi in profesionalnimi sodelavci. Celjski strop, celjski grofje, mesto pod mestom, krasne vsebine, ki jih je treba še bolje predstaviti širši javnosti, vendarle gre za vsebine, ki presegajo lokalne nacionalne okvire. Po drugi strani je tudi naš muzej, 52 let tradicije. Muzej, ki je tako rekoč iz nič ustvaril ene prepoznavne znamke, kot je otroški muzej, edini muzej v Sloveniji tovrstni, kot je fotogalerija na TV Pelikan, se pravi dediščina, ki nam jo zavidajo tako rekoč v celotni Evropi, najbližji tovrstni v češkem Krumlovu, s katerim odlično sodelujemo. Prejšnji mesec smo tam imeli razstavo. Skratka, vprašanje v teh časih se postavlja, zakaj združevati dve zadevi, ki odlično funkcionirata. Pravilo, ne vem, praksa, vsaj po mojem laičnem mnenju je, da je smiselno združevati stvari, ki same po sebi ne zadoščajo nekim kriterijem. Ampak kot rečeno, vselej sem se pripravljen pogovarjati in povedati neko argumentirano mnenje tudi o združitvi, vse dokler, oziroma izključno s predpogojem, da o tem poteka neka strokovna debata. In to je ta moj očitek, in to je tudi povzročil ta moj odziv, da so se na Mestni občini Celje odločili združevati muzeja na netransparenten, nedemokratičen in, kot je bilo v konkretnem mojem primeru, tudi na nezakonit način. Predvsem pa nestrokoven. Torej, soočiti strokovne argumente za in proti, povabiti v to debato širšo javnost, strokovno in občo, ne gre samo za stroko, ker nenazadnje sta oba muzeja v službi javnosti, v službi publike, vključiti torej javno mnenje, povabiti k besedi tudi kakšnega strokovnjaka izven. To ni zadeva, v kateri bi se lahko pogovarjala samo direktorja obeh muzejev. Gre za širši problem. Poglejmo si v oči, soočimo argumente in se potem skupaj odločimo za rešitev, ki bo za Celje, celjske muzeje in celjsko dediščino najboljša.